V bistvu projekt PIRH je kratica za prenovo idrijskih rudarskih hiš, torej nima neke neposredne zveze s PIRH ali pa z velikonočnim časom. V bistvu smo se osredotočili na raziskovanje stavbne dediščine idrijskih rudarjev, tega specifičnega stavbnega tipa, ki ga imamo tukaj v Idriji, torej idrijskih rudarskih hiš. Zelo nas je začelo na neki točki zanimati, ker se naša ekipa ukvarja zelo intenzivno s kulturno dediščino, kje vse so te rudarske hiše, v kakšnem stanju so, kdo so lastniki, kakšne imajo lastniki namene in pa mogoče kakšna bi lahko bila vloga teh rudarskih hiš v prihodnje. Tako da smo se v bistvu na začetku sploh lotili popisa teh rudarskih hiš in v nasprotju z nekim splošnim prepričanjem, da je teh hiš zelo malo, da so v zelo slabem stanju, ugotovili, da jih je ohranjenih še več kot 100. Tako da smo potem že kmalu začeli tudi v bistvu organizirati intervjuje z lastniki in smo na ta način ugotovili, kakšne so njihove želje, potrebe. Ugotovili smo, da v bistvu gre pri teh objektih za eno veliko čustveno navezanost, hkrati pa mogoče pomanjkanje neke vizije, kaj s temi objekti dejansko sploh početi v prihodnje. Moramo vedeti, da so to 200 let stare hiše, grajene iz lesa, ki seveda terjajo neko posebno pozornost, nek poseben način delovanja. Zato smo se kasneje tudi usmerili v organizacijo brezplačnih gradbeniških, arhitekturnih svetovanj, kjer smo v bistvu začeli oblikovati neko to skupnost zainteresiranih ljudi. Moram reči, da smo 2 leti nazaj potem tudi kupili eno lastno ogroženo idrijsko rudarsko hišo, katere namen je zdaj postopna prenova. V bistvu na tej hiši organiziramo različne vsebine, delavnice, mednarodne prostovoljske projekte, kjer poskušamo povezovati nekako stara znanja, dediščinska in pa seveda tudi mlade. Ponavadi rečemo, da takih hiš, kot so v Idriji, ni nikjer drugje na svetu. To je zato, ker se je v Idriji razvil en specifičen tip, ki so ga že pred desetletji prepoznali kot tip idrijske rudarske hiše. Gre za v bistvu strukturo, ki so jo postavljali rudarji sami, torej to so bile že tradicionalno zasebne hiše, ki so bile spodaj grajene z kamna, vsa višja nadgradnja pa je bila zgrajena iz lesa in pa kasneje ometana z apnenim ometom. Strehe so bile seveda strme, ker so bile v preteklosti tudi zime v Idriji precej hujše, kot so danes, lahko veliko snega in kot nek ukrep proti prevelikim obremenitvam so seveda te strehe potem tako močno zašilili. Ja, tako naš cilj v prvi vrsti zdaj s to našo rudarsko hišo Giser je postopna prenova v nek objekt, ki bi lahko služil kot neka nastanitev, ki bi predstavljala rudarsko Idrijo 19. stoletja. Noter bi lahko bilo nastanitev recimo za kakšne umetniške rezidence, za prostovoljce, lahko konec koncev tudi za turiste in na ta način seveda prezentirati neko stavbno dediščino in pa nek način prenove. Seveda naša velika želja je, da to ne bi bil osamljen primer, ampak da bi se še več ljudi odločilo za prenove stavbne dediščine in na ta način ohranjalo neko kulturno krajino, nek spomin na prednike, seveda hkrati pa ustvarjalo eno tako zanimivo okolje, ki je zanimivo ne samo za domačine, ampak seveda tudi za tujce. Trenutno so na zavodu ID20 3 zaposleni, gre za mlade osebe. Naša vizija je pa seveda, da te vsebine povezane s kulturno dediščino razvijamo tudi v prihodnje, seveda k tem aktivnostim privabljamo tudi mlade, z novo energijo. Mi smo sodelovali pri pripravi strategije za mlade občine Idrija in smo ugotovili seveda, da če ni služb, seveda mlada oseba ne bo ostala v teh krajih, ampak se bo preselila in v našem primeru je to ponovadi Ljubljana. Tako da mi s temi našimi aktivnostmi seveda tudi poskušamo nekako obračati ta trend po naših močeh. Če se navežemo prav na te idrijske rudarske hiše oziroma na naš projekt, je bil to seveda en tak izziv, ker recimo neka znanja, predvsem neke ročne fizične spretnosti imajo predvsem starejši in zdaj kako njih povabiti zraven in kako ta znanja prenesti na mlade. Mi to izvajamo v bistvu v okviru delavnic, torej poskušamo najti najprej v lokalnem okolju, če v lokalnem okolju tega znanja ni, gremo tudi širše in potem preko delavnic, tudi večdnevnih delavnic v bistvu nekega mojstra, strokovnjaka povabimo v Idrijo, organiziramo neko večdnevno delavnico za mlade, kakorkoli in potem na ta način v bistvu poskrbimo za to, da se neko znanje prenaša naprej.
Zelo veliko se trudimo organizirati aktivnosti tudi za skupnost. Recimo precej pozornosti je pritegnila lansko jesen delavnica obrazovanja sadnega drevja, ker se je zbralo v bistvu celotna soseska, od mladih do starih, in smo se na ta način učili recimo nekih znanj urejanja sadovnjakov, ki sicer niso vsesplošno prisotna. Poleg teh svetovanj, brezplačnih gradbeniških in arhitekturnih za lastnike rudarskih hiš, smo skupaj s Kulturnim društvom Prostorož v bistvu tudi pripravili načrte za prenovo rudarske hiše Trnovec, ki je v lasti občine Idrija. Projekti so pripravljeni, projekt ima tudi že celo gradbeno dovoljenje, seveda čaka pa na sredstva, ki jih pa trenutno še ni na vidiku. Skupaj s partnerji z založbe Bogataj, tukaj idrijske založbe, smo v rudarski hiši, ki jo ima v lasti Mestni muzej Idrija, tudi naredili dve pisateljski rezidenci, tako da so v bistvu pisateljici, ustvarjalki prišli v Idrijo in ustvarjali v rudarski hiši, in iz tega je celo nastaven mladinski roman, ki ga lahko gledalci tudi že preberejo, imenuje se Nad obzori. Torej, v sklopu projekta prenove idrijskih rudarskih hiš smo seveda sodelovali tudi s številnimi organizacijami v lokalnem okolju. Tako smo recimo z Mladinskim centrom Idrija skupaj oblikovali urbano igro, namenjeno za mlade, da raziskujejo stavbno dediščino Idrije. Mi smo sami izpeljali več ponovitev arhitekturnega sprehoda Idrijske rudarske hiše in Parhavzi, kjer smo se po Idriji premikali in odkrivali stanovanjske spomenike idrijskih rudarjev. In v sklopu tega smo pripravili tudi en manjši katalog, kjer smo v bistvu prvič na enem mestu popisali delavske bloke, ki jih je idrijski rudnik gradil za svoje delavce. V bistvu naši cilji so pa nekako zdaj osredotočeni predvsem na dva objekta. To je idrijska rudarska hiša Giser, o kateri smo govorili, strojnica Jaška in Zagi, kjer se nahajamo sedaj, in pa naša ekipa organizira tudi v bistvu dva močna festivala, ki sta spet povezana s kulturno dediščino. En je kulinarični, gre za praznik idrijskih žlikrofov, drugi se pa bolj osredotoča na to industrijsko preteklost Idrije, gre pa za festival industrijske kulture Betrip, ki ga vsake 2 leti organiziramo tukaj v Idriji. Ja, predvsem tukaj mogoče nek pogum pa neka močna vizija lahko v bistvu premakneta stvari naprej. Se pravi, da tudi če v nekem okolju, kjer se zdi, da se nič ne da ali pa da se težko da, se mi zdi, da s pravo energijo, s pravimi usmeritvami, da tudi s povezovanjem s podobno mislečimi se da ustvariti neke priložnosti, kjer jih mogoče prej ni bilo.